Živjo, lep pozdrav vsem in dobrodošli v Ozovi spletni telovadici. Danes vas vabim na en super raztezni trening, raztegnili bomo vse mišice, vse sklepe, kombinirali različne raztezne vaje, tako da bomo pregnali vso zategnjenost iz telesa. Za trening potrebuješ samo blazino in gremo migat! Pa začnimo z današnjim razteznim treningom. Stopiš lepo narazen, odprt prsni koš, ravna hrbtenica, predstavljaš si, da si marionetka. In gremo lepo, roki so v odročenju in prenašaš težo iz ene noge na drugo. In seveda čutiš raztezanje v kolkih. In greš na noter in poravnaš. Na noter, poravnaš. Na noter, poravnaš, primeš roke zadaj, odpreš prsni koš in zadrži. Ena, dva, tri, osem. Zdaj pa pritisni peto v tla in roke stegneš gor. Ena, dva, tri, štiri. In greš nizko dol, nizko dol. Še. Kar lepo začuti raztezanje v kolkih, v notranjih stegenskih mišicah, v zadnjih. Probaš imeti čim bolj raven hrbet. Dobro, ok. Odplati skupaj in gremo z izdihom. Pritisneš koleno ob tla in pokončno hrbtenico ohraniš, kar pritisneš izdih. Dva, tri in popustiš, izdih, dva, tri, popustiš, komolc gre na tla in roka čez, fino raztegneš stranski del, fajn raztegni lepo, kot da te nekdo povleče za roko, ne, v stran, leva roka gre za telo in ti pomaga se obrniti nazaj, spiralno raztegniti hrbtenico, dva, tri, štiri, kar drži, pet, šest. Izdih, popok kegel stisneš in potuje roka, naredi en tak pol krog čez proti teli roki, ko je na tleh. Ja, raztegni, raztegni. In kar še, vdih je dol, izdih, raztegni. Tegneš, odpreš prsni koš. Najprej maček, vdihneš, narediš grbico in z izdihom pogledaš naprej, rame stano do šest. Vdihneš in izdihneš, pogledaš naprej, rame stano do šest. Vdihneš, vdih v eno, izdih v drugo in še enkrat vdihneš. In izdihneš. Bravo, sedeš se na pete, dolge roke naredi in lepo sprosti hrbtenico, čelo odložiš na tla in lepo sprostiš. Bravo, in gre zgornja rama gor, spodna roka čim dlje stran od trupa, odpreš zgornjo ramo, spiralni razteg, narediš hrbtenice, fino lepo vlečeš zgornjo ramo gor, spodno roko pa stran od sebe. Bravo. Kar spustiš lepo glavo med roki, in lepo raztegneš. Bravo. Bravo. Ogromno napetosti je v vratu. Vdih naravnost. Izdih. Dva. Pa tri. Naravnost pogledaš in lepo približaš. Gor pelješ roki in lepo raztegneš še enkrat hrbtenico, ramenski obroč. Eno stran, pa drugo stran, zazibaj, zanihaj, levo, desno, tako, odlično. Takole, pa smo prišli na konec današnjega razteznega treninga. Napišite mi, kako je šlo, kako je bila simetrija, ali kaj je bolelo, ali kaj je zategovalo. Zdaj pa gremo meditirati, spočite se, sprostite se in se vidimo kmalu. Čau!